Ne glede v kateri skrajni legi življenja si, ti lahko dodaš temu življenju en svoj lasten izraz. Primer, če danes sneži ali pa če je sončno, ti lahko v soncu neskončno uživaš, lahko pa v snegu kot majhen otrok v bistvu uživaš v radostih. Jer recimo, če sem zdaj prišel k majhnem otrokom, veste, da v Svetem pismu piše, da dejansko je Jezus videl otroke, ki se igrajo, prestopil k njim, ko so zaposleni nekam šli, ne, in se začel z njimi igrati. In potem so rekli, lej, simbolično govorim, ne, Jezus v bistvu, lej, nam se odigramo tja, pa da ti se pa igraš z otroci. Ne. In on je rekel, dokaj ne boste postali kot otrok, ne otroči, ampak kot otrok, takrat tok časa ne bo vaše nebeško kraljestvo. In vse te starodavne znanja sva z nikam naštudirala in znala brat med vrsticem, kaj je bilo sporočeno. Recimo, Sveto pismo je bilo napisano 2000 let nazaj, recimo. In recimo, če danes Sveto pismo berete in če samo eno besedo spremenite, ga boste razumeli čist drugače. Recimo, če Jezus ne preberete ali pa Kristus ves kot Jezus, preberete kot ljubezen, bo celo Sveto pismo imelo svoj nov pomen.